Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 23. epizodo podcasta Goreči grm. Ta bo nekoliko drugačna kot so običajne, saj v njej ne bomo govorili o eni specifični osebi, ampak o poti vsakega od nas, no konkretneje o poti nas moških. S še dvema moškima, Robertom Šmalcem in Benjaminom Tomažičem, bomo skušali skozi osebne zgodbe in premisleke predstaviti 6 stopenj razvoja moške duše in značaja, kot jih je opisal avtor John Eldridge v knjigi Fathered by God. Zakaj ta osebina sodi v podcast Goreči grm? Zato, ker oddaleč pogleda na naša življenja in nam govori o tem, kako jih v posamezni fazi narediti čim bolj rodovitna. Okoli sebe vidimo veliko poškodovanih moških, vključno z nami tremi seveda na nekaterih delih, moških, ki so se morda v kakšni od faz zaustavili, ker so se v njej počutili sami, nihče jim ni povedal kako naprej in jih pri tem ni spremljal oziroma podprl. Koncept teh 6 stopenj je bil za nas tri tak zdravilen kažipot, ki nas usmerja pri rasti. In upam, da bo tudi za vas. Stavim pa seveda, da bo ta epizoda zanimiva tudi za ženske, saj se namreč pogosto sprašujete o moških, ob katerih na tak ali drugačen način živite in tole bodo tri kar iskrene izpovedi. Opozoril bi še na dve reči. Na usposabljanje osebno poslanstvo ključ do aktivne vloge v družbi, ki ga 17. in 24. novembra pripravljamo na Socialni akademiji, bo zelo pestro, zanimivo in globoko, in pa na socialni teden, ki bo tokrat v letošnjem letu potekal v mesecu novembru in na katerega do začetka novembra lahko še prijavite dogodek, ki ga želite v tem kontekstu organizirati. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Danes bomo govorili o eni knjigi, ki se v angleščini reče Fathered by God, v slovenščini pa kako, Benjamin? Pustolovec, bojevnik, kralj. Pustolovec, bojevnik, kralj. Tega naslova si nikoli čist dober ne zapomnim. Bomo razložili, zakaj tako, zakaj ne tako. Z menoj sta prijatelja Benjamin Tomažič in Robert Šmalc. Živjo. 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 Evo, pa začnemo s kratko osebno predstavitvijo. Najprej mogoče Benjamin. Sej poslušalci te lahko slišo že bolj osebno v tretji epizodi, ampak kdo si, kako živiš, v kateri stopni svojega razvoja si zdaj in katera stopna tvojega razvoja te je najbolj zaznamovala? Ja, sem Benjamin, mož in oče, 3 fantov. Sam se počutim nekje tam najbolj močno zaznamovanega trenutno na kraljevski stopni, na stopni kralja, čeprav v različnih situacijah kdaj tudi malo nižje ali pa malo višje od tega. Kjera stopna te pa najbolj zaznamovala v življenju? Verjetno največ spominov imam na stopno, če razmišljam nazaj, na stopnjah ljubimca pa pustolovca. Bomo pa še kasneje izvedeli, zakaj. Robert? Ja, Robert, mož, oče, 3 otrok, po izobrazbi programer. Mene so odnosi vedno tako zanimali, predvsem vzgoja otroka, ne? Ker sem bil tudi prostovoljc v študijskem času. Največ sem se ubadal stopno pustolovca, pa deloma tudi bojevnika, trenutno se pa vidim v vlogi kralja. Največ pri sebi si se s pustolovcem obadval z mladimi pustolovci, ko si bil prostovoljc? Oboje, v bistvu najprej sem se z mladimi pustolovci oziroma pa sebi kot pustolovec, potem sem pa to znanje oziroma veščine tudi z mladimi delil. No, jaz pa Matej, mož in oče, 6 otrok, 5 je že rojenih, vodja socialne akademije. Tudi bi se najbolj našel v vlogi kralja, tako da očitno smo ne sveti 3 kralji. Se nabrali tukaj, bi pa za razliko od vaju omenil bojevnika kot tisto vlogo, ki me je najbolj zaznamovala. Se mi zdi, da še zdaj padam vanjo zelo, zelo pogosto, no? Pa bom o tem še kasneje več mogoče razložil. Zdaj pa mogoče za poslušalce nekaj konteksta. Vsi trije skupaj poznamo nekje od novega leta, ko smo začeli to akcijo Exodus 90. Smo od takrat naprej še povezani v bratovščini in se zelo pogosto pogovarjamo o moških temah. Se nam je pa poleti, ko smo se pogovarjali, zgodilo to, da smo skoraj sočasno vsi trije prebirali
to knjigo, ki smo jo prej z Benjaminom omenila, v angleščini Fathered by God, slovensko Apostolovec, bojevnik, kralj. In o njej vrgel eno zelo kratko debato v resnici in smo pa jaz tako izkoristil priložnost, pa rekel več pa pol na podcastu. Ne. Da zdaj razložimo osnovni koncept te knjige. Knjiga govori o šestih stopnjah moškega razvoja, ki so ljubljeni sin, postolovec, bojevnik, ljubimec, kralj in modrec. In za vsako stopnjo pove, kaj je v tisti stopnji značilno, kaj se zgodi, če tista stopnja ni v redu izpeljana, da naši očetje pogosto zafrknejo na različnih stopnjah in da imamo potem tukaj še enega drugega očeta, Boga, ki nas lahko tudi pelje skozi te stopnje, da je pa zelo fino, da ta moško popotovanje, ki so ga dali skozi vsi ta veliki liki, ne? Od svetopisanskih Mojzes, Jezus in tako naprej, pa do vseh risank, Levji kralj in podobno, pa vsi romani, da to lepo zaokrožimo, če se le da v svojih življenjih. Pa bi zdaj šli čisto vsako stopno, tako v pol minutke predstaviti, Benjamin, kaj je značilno za ljubljenega sina? V začetnem obdobju življenja, ko je naše iskanje usmerjeno tja, da se počutimo ljubljeni, da smo zaželjeni, da smo kot punčica v očetovem pogledu. Tako, da smo objeti, varni, če malo svetopisemsko metaforo vzamemo, da smo še znotraj rajskega vrta, da ni še zlo vstopilo in napadlo, oziroma ni še tega izvirnega greha. Nekako je ta stopnja tista, ko se vzpostavljamo kot zaželjena bitja, ustvarjena nekako po božji podobi. Kako bi jo datiral od nič do koliko približno? Zvem, to je zelo nehvaležno, ampak recimo. Jaz bi rekel tam nekje v predšolskem obdobju, no? Recimo do 6. leta. Ampak itak se prekrivajo, se mi zdi, stopne med sabo, pa včasih tudi gre precej različno. Mm. Morda tudi če kakšno leto kasneje, ampak že nastopi tudi postolovec, ki je pa druga stopna, Robert, kaj pa je za njo značilno, ti si zdaj očitno ekspert za postolovce. Postolovce pa pol v bistvu začne tam nekje od 6. leta, bi se rekel, pa naprej. Pri postolovce je v bistvu to značilno, da začne že fant sam raziskovati, ne, kot deček, ga zanimajo stvari, kako se prižge vžigalnik, kako se kuri ogen. To so neke te osnovne stvari, katere jaz opažam tudi pri svojem sinu, pa tudi, ko gledam sam nazaj, sem jih tudi izkusil. Koliko imaš starega sina? Gli 6 let je. Aha. Tako da v bistvu ga zdaj zanima. Prelomno obdobje. Ja, prelomno obdobje. Zanima ga, kako s palcem delati, kako kurati ogen, kako nekaj tovc skladbom. Vse te osnovne stvari, ki jih najde doma, ga zanimajo. Pa potem recimo postolovce tudi, ko raziskuje neko ozemlje, se pravi, gre nekam sam na neko taborjenje, kampiranje, morje, s prijatelji, tako da v bistvu to so te prve osnove postolovca. Pol pa preraste v bojevnika, smo rekli, stopnje niso zaporedne, ampak se prekrivajo, ne? Kdaj se po tvoje ta prehod v bojevnika recimo približno povprečno zgodi, pa kaj je pol z bojevnikom? Ja, jaz, če gledam pri sebi, bojevnik je nekje puberteta, ne? Takrat se začneš upirati malo staršem, ima svoje bitke, potem imaš tudi bitke recimo v družbi, se pokažeš, moška tekmovalna se pokaže, pa tudi recimo potem na različnih področjih, da osvojiš recimo svoj študij ali pa izobrazbo, da dosežeš, potem na delovnem področju so bitke, tako da v bistvu vse to so neke bitke, katere biješ. Kakšna je po tvoje razlika med postolovcem pa bojevnikom? Postolovec je raziskovalec, se pravi, ne spušča se v neke bitke, se pravi, postolovec nekaj raziskuje, odkriva neke nove stvari, pa se bojevnik pa v bistvu je soočen tudi z različnimi izzivi, ne? Moraš opraviti neko nalogo, prideš z osebo, ki se s tem ne strinja, ne? Recimo primer starši ti daje neko zadolžitev in ti se z njo ne strinjaš, ne? V tem času odraščanja in tle se bojuješ, ne? Potem, če gledam, malo kasneje v študijskem času, imaš razne bitke v smislu bitka za stanovanje, kje boš zdaj bil, se pravi, moš poiskati neko stanovanje. Pri bitkah je v bistvu določen cilj, ne, kaj želiš doseči in bitka potem zato se odvija. A veš, kaj pri obeh je tako survival, ne? Pri postolovcu je survival, ne, in pri bojevniku je survival, ne? To je podoben. Ja. Ja, sam se mi zdi, pri bojevniku gre tudi to, kdo je na nasprotni strani, ne? Mm. Postolovc v bistvu je sam sabo, ne? Tako, sam sabo veliko krat, bojevnik pa te polni, tis, da se fajtaš z nekom, ne? Mm. Da rasteš tudi ob tem, se tekmuješ na nek način. Se pravi, pri postolovcu razbijaš ogledalo, ne vidiš več sebe in pa se fajtaš z drugim. Ok, pol pa, ko smo si razdelili, sem pa jaz faso tega ljubimca, ki je pa kar zahteven, saj meni osebno, no. Ta bojevnik potem najde še višjo raven tega boja
in se nekako počuti pol ljubljenega in da je sposoben tudi sam ljubiti. Se pravi, niso vse samo bitke, ampak opaža, da ga tudi Bog blagoslavlja in samo življenje z mnogimi prelepimi stvarmi, ki si jih je mogoče malo zbojeval, mogoče pa opazi, da niti ni vseh zbojeval, ampak da mnogo več je tistega, kar mu je dano. Ne govori samo o ljubimcu moški ženska, ne, ampak govori o tem, da je bolj pomembno še, oziroma da je še predstopnja, je, da se počutiš ti ljubljenega od Boga. Seveda, naši možgani ga takoj na odnos moški ženska povežejo, avtor John Eldridge ga pa na moški versus Bog. No in tate potem, ne, ko se ljubimstvo namnoži, potomstvo se namnoži, postaneš družinski oče, pa namisel samo tega, ne, te vrže v stopnjo kralja, to je pa tist, ki smo se vsi trije identificirali, ko nisi več toliko bojevnik pa ljubimec, ampak dobiš kraljestvo v upravljanje. Ne. Zdaj, kaj so ta kraljestva? Hiša, podjetje, cerkev za duhovnika, župnija, nevladna organizacija lahko, lahko je njiva, ki jo imaš, recimo, glih danes, ko sem šel mimo po cesti, sem videl spet soseda v avtodomu, ki ga ima totalno spedenega, ker pač pri starših živita z ženo, ne, in je pač tisto njegovo mobilno kraljestvo, ne, kralj. In potem, ne, ko nekoliko zgubiš moč, pa prideš v fazo modreca, Benjamin, ne. Ja, v bistvu gre v tej fazi modreca za predajanje, da prepustiš prestol tistemu, ki se čuti nekako na višku svoje energije, moči, pa ne z nekega tako zagrenjenega priokusa, ampak da se postaviš na mesto, za katerega si dozorel skozi to fazo kralja. In da lahko pol svoje izkušnje, mnenja, poglede, širino predajaš naprej, kot nek modrec, kot nek spremljevalec, kot tisti, ki pomaga mlajšim na tej poti do odraščanja. To je teh 6 stopenj, če jih še enkrat ponovim za poslušalce, ki jih mogoče si niso zapomnili, ljubljeni sin, postolovec, bojevnik, ljubimec, kralj in modrec. Te stopnje niso čist zaporedno vezane, bi rekel po štromarsko, ampak se malo prekrivajo, kot eni gavusi zamaknjeni, če bi si jih predstavljali, recimo. No? Kar je pa mene najbolj nagovoril, je pa to, da na vsaki stopni rabimo nekega očeta. In naši očetje na nekaterih stopnjah seveda niso bili popolni. Eldridge tako zelo čustveno opiše ta občutek, ko se počutiš sam, ko si preveč ponosen, da bi koga vprašal, pa nimaš nikogar, ki bi te v tej stopni malo naprej potegnil. Pa to doživljam jaz včasih pri svojem sinu, ki je 3 leta star, in pri kakšnih starih ljudeh, da se počutijo sami in ne vejo, kako naprej sicer ne izrazijo tega tako, ne. Eldridge to opisuje s popravilom na vrtu, kako v bistvu prvič nekaj popravlja in mu gre vse narobe in zgubi par dni s tistim in je ves besen in se počuti sam in za kap se mogel počutiti sam. Ne. Kakšna je vloga teh vodnikov, očetov v teh naših življenjih? Imate kakšno izkušnjo osebno s tem? Jaz bi morda tukaj dodal še eno stvar, da smo vsi, ki smo očetje, tudi tukaj Sveti trije kralji, v bistvu tisti, ki včasih sfalimo, no. Da je to del življenja in tako morda, da ne bi kdo razumel, da obsojamo zdaj ali pa, da se imamo mi za popolne, tudi mi smo zagotovo dali kdaj občutek ali osamljenosti ali tega, da nismo na primeren način spremljali, vodili naših sinov oziroma tistim, ki smo jih bili poslani. To je bil zdaj disclaimer, ne? Ja, to je bilo v oklepaju, ja, tako, dodatek. In tukaj tisto iskanje bližnjih, ki jih pošilja Bog oziroma po katerih lahko rastem naprej, ki so mi poslani, da mi stojijo ob strani oziroma da mi kažejo tudi to podobo, še vedno nepopolno podobo Boga, dokler se ne obrnem direktno na in ga ne spremljam za nekoga. A kdo je to pri tebi konkretno? Več ljudi je. V bistvu, jaz sem imel kar malo problemov, ampak to bi kasneje, ko bi prišli do stopne modreca, da ne bom preveč spojlov, ampak tako, ni samo ena oseba, ki me je na tej poti pomagala dopolnjevati lik očeta. Jaz pa najbolj to rabo. Na tistih stopnjah, ki so me najbolj zaznamovali prej, se mi zdi. Ja, to pa zavrtite nazaj epizodo. Kaj me ti, Robert? Moj oče je bil prisoten bolj v teh začetnih stopnjah. Ne? Potem pa, ko gledam, je tudi sam ene stopnje še ni dal čez ali pa se je na eni stopni ustavil. Ne? Tako da v bistvu so bile pol različne osebe, od duhovnikov, voditeljev, učiteljev, ki so me pač spremljali, ne? Recimo v fazi bojevnika, v študijskih časih, a ne. Potem v fazi ljubimca, zdaj, ko gledam nazaj, v bistvu ta faza mi je najbolj manjkala, pa v fazi kralja, pa dan danes še
se zgodi, da kakšenkrat sprejme kakšno odločitev, pa potem vidim, da bi bilo dejansko boljša, če bi šel po drugi poti. In tle je važno, kot je Benjamin povedal, da tudi če narediš napako, da si to priznaš in poiščeš potem pot, ki bi bila ustrezna. Ja, v fazi kralja, kot smo zdaj le, tudi iščemo take očete, mogoče so to glih modreci, ne? Šesta stopna. In men recimo je bil tale John Eldridge, ko sem prebral to knjigo poleti, neke vrste tak modre. Pa gremo zdaj potem po posameznih stopnjah. Ljubljeni sin. Evo, kaj se spomneš, Robert, da je bilo pomemben pri ljubljenem sinu? Pa kaj ti svojemu sinu želiš dati v tej fazi ljubljenega sina? Ja, kot ljubljen sin jaz v bistvu imam zelo dober dober ta spomina, ne, ko se spomnim, ko sem bil pač še odraščal, je oče prišel domov, me je ta avionček zavrtiva, ne, in sem čutil, da me ima pač rad, da me sprejema in na podobne načine jaz hočem v bistvu sinu to pokazati, ne, se pravi. Telesni stik. Telesni stik, ja, ali se vzamem čas za njega, pa vozva avtočke, ali ima dejansko tudi ta fizični kontakt, ko vidim, da zdaj ga v bistvu že kar potrebuje, ne, se pravi, da se primerja, koliko je močana, ne. Da mu izkažem to ljubljenost, da ga imam rad. In da sem bil tudi sam ljubljen na ta način. To ti je dovolj ali bi moral čekašno popotnico da v tej fazi? Za ljubljenega sina bi bilo to zadost. Ker v bistvu je ta, res ta prva stopna. Ne? In tle je pomemben ta stik, prisotnost v bistvu očeta. Ne? Benjamin? Jaz, ko razmišljam o tej stopni. Ti imaš pride... tri ljubljene sinove, ne? Ja, ja. Ampak, ko se sam spominjam svojega obdobja, mi pride tako prvo na misel, da v bistvu smo živeli skor kot v eni mafijski družini. Ja, to sem prebral, kaj to pomeni? To pomeni, da smo bili v bistvu dost velika rodbina, no, ali kako ne rečem, sorodniki, ki smo imeli skupaj hišo. Jaz sem bil najmlajši bratranc, imel sem 6 starejših bratrancev, ki so živeli zraven. In so bila ful prepletena naša življenja. Pa živeli smo s starimi starši, tako da meni, podobno kot pri Robertu, mi je bil ta fizični stik zelo dragocen in tega sem ogromno prejel. Tudi malo primorsko-italijanskega temperamenta je bilo v naši družini, spravi precej objemanja, potrpljanja ali tako, kar mi je dalo nek občutek bližine, pripadnosti in ker so bili bratranci malo starejši, tudi pol, ko je prišlo do kakšnih ali v vrtcu problemu, ali kaj tako, so se zavzeli za me, tako da sem imel zelo močno ta občutek. Ja, sem varen tukaj, sem ljubljen tudi, ploh z vidika ožje, primarne družine, pa tudi v bistvu to, da zmorem narediti. Imam spomin tukaj, da moj nono, on je bil zelo ročni delavec in on me je upeljal v to, da sva, ne vem kdaj, zbijala kakšne deske in ne bom nikoli pozabil, kako sem naredil prvi zajčnik za zajce svoje, ko sem bil tam 3., 4. razred, tam sva ravnala tiste cveke, tedne in tedne, žeblje. In kakšen ponos je bil meno, tako da sem nekaj ustvaril v enem varnem okolju, s podporo nekoga starejšega moškega lika. To mi je ostalo dost tako pozitivno in kot ena spodbuda, pa tudi sam zdaj, ko gledam nazaj, opažam te drobne trenutke iniciacije, ki se lo začenjajo že v dost zgodni dobi pri mojih sinovih in ki bih želel dati naprej, ja. Tako, tudi če so majhni, nepomembni, ampak ne vem, da kdaj zaupam vrtalno mašino, ko nekaj delava, da nekam tudi on zašraufa eno stvar ali pa nekaj razseka, tako. Kaj so taki drobni bombončki, ki jih daješ, ki jih trosiš s ljubljenim sinovom? Ena zadnjih je bila taka, recimo, da sem si vzel eno soboto in smo z desk žagali, zbili in naredili ptičjo krmilnico. Zdaj, še vedno moram kupiti pokrivalo, da bo na dežju zdržala, ampak tako, zgleda dokaj normalno, bom rekel, tako da upam, da bo služila svojemu namenu. Ampak tako, zelo se nanašam na izpostavljanje, kar si prej omenil Robert, to, da v bistvu si vzamem čas in sem pozoren, izhajam iz tizega, kar vidim, da nagovarja sinove moje, da ni tist prešer vsakdanjosti ali pa milijon obveznosti, ki jih imam, nekaj, kar bi me ustavilo pri teh trenutkih. Oni malo vodijo igro, ne? Ja, da se znam odzivati na v bistvu njihovo iskanje te ljubljenosti, pa tega potrjevanja, no, da zmorejo nekaj, ker to se mi zdi pomembno od, ne vem, 3. leta naprej vidim, da koliko jim pomeni, koliko so ponosni pol in čutijo tudi, da gredo v pravo smer. Ti prele si kot primer ljubljenega sina dal en dogodek iz, ne vem, 3., 4. razreda. To je še en dokaz več, da te faze
Eldridge reče, da je overlap. Ja, se prepleta. Kako si to doživljal? Zakaj ti je bil takrat, če pri tej starosti, ki ni več primarna, še ta ljubljeni sin tako pomemben od detka? V bistvu se mi zdi, da se lahko kar zavleče, oziroma en umestni del je precej prekrivajoč. Vse, mislim, da med vsemi fazami, včasih celo več faz, če gledam zdaj trenutno svoje življenje, vidim na ta način. Ampak zagotovo sem rabil tist še, po moje, bi rekel, skoraj do konca osnovne šole, nek občutek varnosti, potrditve. Tudi, če sem se začel vmes že upirati, postavljati pod vprašaj kakšna navodila pričakovanja, ampak vseeno se mi zdi, je bilo dost pomembno za moj zdrav razvoj pa iskanje v tistem času življenja, da sem dobival tudi potrditve na tem področju. Jaz to vidim še zdaj, kdaj rabim varnost pa potrditve. Ne? Tako da... Ja, se v bistvu z te vloge, da smo ljubljeni božji otroci, ne, ne stopimo do konca. Sej, en drug pogled bi bil tudi, no, da se sam nalagajo te stopne, ali pa sej tudi zdaj sem že malo modrec, za koga lahko. Od kdaj do kdaj je bil pri tebi tale postolovc, Robert, naslednja stopna? Ja, to v bistvu, z osnovno šolo se je to kar začel jaz, kako gledam nekako. In ta vloga postolovca v bistvu je bila pri meni že s tem, ker moja pokojna stara mama je imela pač kmetijo in to je bilo v bistvu ena drvarenca, je bila zraven gost, velik travnik in jaz po šoli vidno sem k nej prihajal, pa tudi tako sem bil v varstvu že pri nej pred šolo in meni je bilo res to super, ker to ona je imela orodje, kladivo, žage, vse, kar se pač da dobiti in jaz sem to vzel in uporabil vrvi, vse raznosil in ona se je vedno jezila. Ni problem, če vzameš. Samo vrne nazaj. Ne? Ko pa mi to iščemo in zdaj, ko gledam sina, isto dela. Isto, ja. Moj tudi kovček za urodje skozi razturen najde. No, ampak je bilo res to dragocino ta svoboda. Ne? Se pravi, po raziskovanju mi smo preplezali vse gozdove, vne hiške, lovske. V mes se je zgodila tudi nesreča. Pač v osnovni šoli je en prijatelj tam, ko je živel zraven babice. In pač mi smo šli na plezati na eno hišo. In je padel dole, ne, in se je pač nogo zlomil in pa imel tudi pač dolgo okrevanje. In takrat, ko sem razmišljal nekaj normalnega, ne, zdaj, ko gledam, v bistvu smo še dobro odnesli. Ne. Pa še ena taka dobra je, prigoda, mislim, dobra. Srečno se je končala, lahko se ne bi. Ne. Se je bila pa srednja šola, petarde. Se pravi, so šolci, jaz sem hodil na Vegovo, sami fantja, ne, dajmo tekmovati, ne, kdo bo petarde zrihtal, kdo jih bo pač kupil. Ne. In starši mi tega itak niso dovolili, niti niso vedeli. Ne. Jaz sem prišel v šolo, kupil celo škatlo, pa sem imela pa sosedom tak način, da on mi je pokazal, se pravi, če petardo ti odlomaš, eno od smodnik in prižgeš, tisto lepo zaprasketa. Ne. Dokler se ni en večer zgodil, da grem je sestro, pa sestrično, one dve sta bile mlajše, hodimo po ulici, jaz naredim isto, ampak napaka je bila, da jaz petarde nisem odlomil dovolj zgore, se pravi pri kapci, da bi smodnik lepo na sredin poču, sem ga prehiter, se pravi preveč je ostal te kapce in mi je v roki zadeva počla. Ne? In jaz sem bil takrat po tem dogodku, ene tri dni res nisem slišal na uho, pa na drugo zelo slabo, ne? Ampak na srečo se je dobro končal. Ker res pač takrat ti strahu staršem nisem povedal, sestrična pa sestra sta bile tiho, tist večer sem prijel petardinih vrgu v smeti. Ne? Ko gledam zdaj nazaj, je Bog tist trenutek, ki je v bistvu on bil z mano. Ne? Ni bilo nobenega odrasoga, nobenega drugega moškega. Ne? Sam sem bil lahko bi se vsodno končal, ali z roko, s prstom, ali pa izgubo sluha, pa se na srečo dobro končal. Ja, veš, da jaz imam tako spomine postolovske na osnovno šolo, predvsem po šoli smo razne traparije počeli, ampak imam pa tako občutek, da glavnina postolovca je bila pa zame zamaknjena v srednjo šolo, ko sem začel hoditi na te tazajska srečanja pa to, sicer še vse organizirano, ampak sam po evropskih mestih pa to, ne. Pol pa v študentska leta, ko sem pa najbolj to močno, ko sem potval. Jaz sem praktično prepotval vse te kontinente s svojimi očmi, ki tudi niso najbolj zanesljive. Dobar, se sem imel vedno še koga zravena, ne? Ampak to so bile res une. Ali po dva dni skupaj na busu, ali spat kar nekje, mislim med klošari, na pločniku v Grči, pred železniško postajo, ali na železniški postaji, ali v divjini. Ko itak pol skauti sem šele v študijskem času prišel. Ne? Tako da jaz sem imel tako občutek, da sem imel tega postolovca zamaknenega, zelo močnega, zelo starosti primerno močnega, ne? Prav res direkt v žilo, ne? Ampak kar že pa naprej zlizam ga malo z bojevnikom. No? Pri meni je ta doba, imam čutek, da
dosti dolgo vlekla. No? Trapari se spomnim iz osnovne šole, ko sva, ne vem, s bratrancem pred policaji bežala z motorjem ali kaj takega. Ne vem, moja mama se je sekirla, jaz sem v osnovni šoli redno prihajal domov, to že v prvih 4 letih osnovne šole, s podpisi, ne vem, sem moral 100-krat napisati, ne bom več plezal po grajskem obzidju, jaz sem hodil v osnovno šolo, ki je bila del gradu. Tega je bilo res veliko, no, takrat. In se je nadaljevalo, ja. V srednji šoli, najmočnejše zagotovo pa tudi potem v študentskih letih. No, to, ko sem šel na misijonske tabore, prav tako videl sem, Matej, ko si izpostavil to, ko smo spali v Keniji, v Nairobiju, na letališču. Ta pustolovc, tako mi je še zvedno ful privlačna stopnja, izivalna, dost spominovam na njo, pa se mi zdi, da je kar, ja, trajala kar nekaj časa pri meni. Se očitno je pri vseh, veste, zdaj sta to dobro opisala. Mislim, jaz tudi, ko gledam postolovca, v študentskih časih sem jaz isto veliko potoval, ne? Mm. Še zdaj, ko gledam nazaj, 100 evrov si šel za en teden nekam, ne? Mm. V bistvu si zrihtal prenočišče, sem kar je letalsko karto bilo treba recimo kupiti ali pa vozovencu za vlak, tako da. Mm. Kako si binjam in ti si dobro to povedal. V bistvu se ta stopna zavleče, pa jaz zdaj, ko gledam na to stopno, v bistvu mi še zdaj zamika, da bi šel kamino prehoditi. Ne? Sam pač ni izvedljivo iz družinskega življenja. Ej, a je to zdravo, da se zavleče ali ni? Cel sektor mladinskega dela, v katerem jaz veliko delam, temelji na tem, ne, da mladi pač do 30-ga so še nedorasli in postolovci, ne? Po drugi strani pa to civilizacijska bolezen. Ne? Če se preveč zavleče v smislu, da ne prevzamemo odgovornosti za neke naprej, čemu smo poklicani, zna biti to problem. To, da odgovarjamo pa na trenutni klic, ki nas lahko nauči nekaj, česar se res smo naučili v preteklosti, klic divine. Recimo, ja, ja, tudi lahko klic divine, po moje, pri kakšnih starejših odraslih. Zdaj tako, se mi zdi, če je bek od nečesa, je zna biti slabo. Če je pa odgovor na neke notranje hrepenenja, pa je po moje to del iskanja v življenju, ki je ves čas prisotno. Moj kolega Aleš Čerin govori o tem, kako je pustolovil, ne, ne uporablja te besede, ne? Ampak je dralno padalo še v času, ko je imel že 4 otroke in se je izpostavljal nevarnostim in veliko popovdnje je dal za to, name za družino in kako mu je bilo pol to tudi del spreobrnenja in tako naprej. Ne? Tudi v družini, ne, se rabi, paše, ampak je hitro preveč. Ne? Ja, zna biti, da moški, ko vstopajo, ko bomo vstopili v kakšno krizo srednjih let ali to, da je to ena taka mikavna faza, v katero bi znali zbežati, ne, pred odgovornostjo kralja, recimo. Ne. Mm-hmm. Ker nimaš nobenih bojev, v bistvu sem raziskuješ nove stvari. Ne. Je pa pustolovec faza, ko imamo sinove, da pa sinom skupaj lahko nekaj izkusiš, ne, in ga poučiš v tej fazi. Mm-hmm. Z tega vidika je pa to lahko pozitivna stvar. Ne. Ja, se strinjam, men ful ostaje v bistvu odnose oziroma ljudje, tako kot Matej si rekel, nikoli nisem šel sam, tudi men, te dogodivščine v bistvu vedno ostajajo z nekom skupaj in spomin na tisto osebo ful močno zasidran v meni pol. En pa road trip z družino, staršema in sestro smo šli v Nemčijo, v Francijo, v Švico, v Italijo in potovali z avti tako po teden, dva. Fantastična izkušnja, zvrat se jih spominjam. Ne? Tako da evo, ena stvar, ki je za aplicirati v primer dobre prakse. Naše družine. Ne? Ta bojevnik je pa po moje tista točka preloma. No? Jaz jo doživljam tako kot tako, ko si prej ti dober Robert rekel, ne? Nisi več, ali Benjamin, se ne točno, nisi več ti tisti, ki je edini v boju, ampak je na drugi strani nekaj. Na drugi strani je nek problem, morda neko zlo, morda je to zlo tudi v tebi. Kjeri so bili tisti glavni boji, Robert, tistak? Dobre zgodbe poveš za uvod. Glavni boj, sem najbolj pomislil na eno smešno prigodo. V bistvu je smešna, ampak takrat me je zaznamovala. Na srednji šoli, bilo je v 3. letniku, se pravi, bilo je konč šolskega leta, bližal se poletje in takrat je bilo v Ljubljani pozdrav poletju. Mi so šolci smo šli na to zabavo. Pustolovci. Pustolovci, seveda, ja. Raziskovali. In po zaključku so šolci reče, da gremo še na eno pivo, tlele v en lokal, ampak jaz sem čutil, da mi res ne paše pivo. Ne? Jaz bi nekaj brez alkoholnega in sem bil to prepričan, da bom nekaj naročil in gledam cenik in tam gor je bil frape. Pride na kilnar, naročijo si pir, in mene vpraša, kaj boš pa ti? Mes bi pa frape. Meni se začne, v kilnar se začne smejati, sošolci se začnejo smejati, ne? In potem pa, ja, ne boš ti zdaj tlele frape piva, ne? In jaz sem bil prepričan,
in še danes, ko gledam, odločen, jaz bom frape, ne? In potem pač pride nazaj, ja, res nimam, bi kaj drugega, ki pa mi pa čaj prinesla, ne? In mi je prinesel čaj in od takrat sem je pa še do konca srednje šole zafrkavala, ne? Ampak kot bojevnik, jaz sem pri svojem cilju sem ustrajal, ne? Mene je to zaznamoval na pozitiven način, da včasih za te želje, ko jih imamo, je pa treba ustrajati, ne? Čeprav so vsi proti tebi, pa ti drugač govorijo, pa bi jaz recimo lahko kot moš, ker je kokej, da ne bom izpadl reva, ali pa da ne bom izstopil iz skupine moških, pa bom še spival, ne? Čeprav mi res ni pasel. To je ena taka prigoda bojevnika, ki ustraja v svojem boju, ne? Pri meni je ena taka malo tragična, tista, ki me je sprožila v to fazo, oziroma, kjer je bilo dal kot začetek te faze. In sicer, ko je stric naredil samomor, je bilo v meni eno tako želja po bojevanju z Bogom, no? Vprašanje zakaj, bila sva si blizu, so imela zgren odnos. Tam je v bistvu prvi tak bolj dolgotrajen boj, oziroma dolgotrajen. Prvi tak boj, da sem začel res iz nekega hrepenenja v sebi bojevati, to je bil prav z Bogom, ja. Iskati smisel življenja, smisel vere, se kregati z njim. To mi najbolj prije na tej, ko razmišljam, neki eksistencialni ravni o bojevanju, ker vse so bili boji, starši doma, s prijatelji ali pa tako, ampak noben me ni toliko zaznamoval kot ta. Jaz ga pa tudi, ker sem že rekel, sem imel postolovca zamaknenega, doživljen sem imel tudi bojevnika zamaknenega in sicer men se je tam nekje okrog četrtega letnika zgodilo to, mogoče celo mikrofaza ljubimca, totalno dobre prijatelje sem spoznal, v stolenci v mladinski skupini, družina pod Plutba, smo ji rekli, ker nas je Jože Plut imel, ampak smo mi si sami, brez njegove vednosti, tako rekli. In pa smo si naredili vse, tako ni da ni, ne. Mi smo si naredili članske izkaznice, pa majčke, pa kapce, pa služenja, pa... Ej, na koncu smo gotovili, smo pogruntali celo skautsko metodo v resnici. Čisto vse, kar skauti delajo, smo mi sami pogruntali, brez da bi poznali skaute. Pa sem jaz v tisti skupini začel prevzemati razne naloge in pol iz tistega ven. Je pri meni zrasel, da sem šel k skautom. Tam imel celo, rečmo temu, kariero v narekovajih in pol na mladinskem cehu in pol še drugi, a ne. Mladinski ceh je bila moja prva zaposlitev, ki sem jo doživel kot na nek način tudi boja, ne. Se pravi, diplomiral sem iz računalništva in pol tist, ful dober diploma, desetka, wow, čestitam, ne. Kam greš zdaj delat, ne, na mladinski ceh, ne. Kva? Ne. Ampak zaradi česa sem šel jaz delati? Zato, ker sem verjel, da z svojim računalništvom v tistem trenutku ne bom ničesar dobrega svetu prinesel. Se pravi, ta razlog je bil v bistvu bojevniški. No in pol jaz, to je bila služba. Moja plača je bila minimalna, 256 evrov, če se preračunam takrat nekaj tazga na mesec. Ampak jaz sem bil včasih dan in noč, jaz sem včasih prespal na cehu. Ne vem, enkrat se spomnim, sem prespal tam in zjutraj ob devetih smo šli izvajati tisti seminar, ki sem ga prejšnji večer razvil. Ne. Take stvari, no, ki so bile v bistvu boj za boljši svet na razno razne načine. In iz tega sem jaz že pol, ko sem že tudi malo ljubimca šel, no, sem bil še zmeraj pretežno v fazi bojevnika in celo čuten, da sem še danes zelo velikrat. Glih, včeraj sem imel en tak dan, ko sem bil praktično cel dan za računalnikom, ko nisem bil nič drugega, sam bojevnik. Ne. Jaz se najdem v marsičem, kar si ti rekel, no, moje bojevanje, največ časa, energije na tem področju šlo zagotovo v tem nevladnem sektorju, od tega, ko smo ustanavljali društvo mladih v Župni, pa potem pri študentskem svetu, ko sem bil predsednik in takrat se je še naš faks ravno na novo postavljal stavba, pa je bilo treba tam v teh izmenjevanih mnenj in dogovarjanih in bojih za dobrobit biti prisoten. V bistvu me je vedno bolj srkalo noter, se mi zdi tako kot ena predpripravljalna faza na kralja, ki pride kasneje. Takrat mi je bilo res ta cilj strašno pomemben. Ampak pol verjetno ravno skasnejšo ali pa širšo sliko, malo oddaljeno, pa v bistvu boji, ki jih danes bijem, včasih mi je ful lažje sprejeti poraz kot del zmage na poti v neki vojni. Tako. Takrat sem bil bolj noter v ožjem fokusu na nek dogodek, na nek impact, ki sem ga videl samo v tistem trenutku, recimo. Če pa gledam zdaj vlogo bojevnika, je pa zelo past, da si preveč stvari naenkrat, se pravi, preveč bitko odpremena. V službi, različne projekte, potem še doma, kakšno stvar, še pomoč prijateljem ali pa v župniji in hiterata preveč teh bitka, ne. Potem pa ne obladujem več stvari in vidim, da potem je boljš ne biti na tolikih bitkah, kot na preveč bitkah, ne. To je eno dvaju najbrž ti, ne, ful dober napisal, ja, da v fazi bojevnika hudi duh ne deluje sam tako, da te one sposobi za bitko,
ampak da ti da preveč bitk naenkrat, ne, in potem begaš živčno. Ej, ja. Kaj pa je pustolovc dal za tega bojevnika vama? Kako je dober pustolovc pomagal v tem bojevniku? Jaz bi dve stvari po moje izpostavil tukaj, ki se mi zdi ta, da sem jih odnesel iz pustolovca do bojevnika. Ena je širina ob videnju nekih bojev, ki jih drugi bijajo, tako pa tudi neko ponotranjeno izkušnjo zase. In druga je upanje, to da lohrata, to da se da speljati stvar do konca, to da se da zmagati v nečem dobrem, da če imamo v sebi primerno sobojevniško ekipo, da lahko marsikateri boj pripeljem do tiste točke, ki čutim, da je prav, da ga. Ej, a se je vama pol tudi zgodil kdaj, da kakšen prijatelj iz bojevniških let kar zginu, ko se je zacopil? V ljubimca, ne? Tako, ene dva, trije prijatelji so bili taki, a veš, smo bili ful skupaj pri skautik, pa to, pa pa vam punco dolgo, pa ni bilo več, ne, ko je zginu v to fazo ljubimca, ne, v nasledno. Ja, se mi zdi, da faza ljubimca, no, nismo še tam, ampak... Smo. Skačemo vanjo počas. Ja, ja. No, če skačemo, je nekaj novega. Se mi zdi, če nas ta bojevniška faza na tej ravni občutkov ali pa nekih emocij, ki so tako adrenalinsko povezane z nami, napolnjuje, je pol tista zaljubljenost, pa spet ne gre za nujno sam za zaljubljenost do deklet, čeprav verjetno najmočneje to doživljamo, ampak nas lahko celostno posrka. Sem zdi, ker to je tudi tista faza, ki nam potem nekako odgovarja na smislu življenja, v tem pogledu darovanja in moje vloge poslanstva na tem svetu, zelo močno verjetno. Ja, jaz bi se strinjal z vama, ne? Isto. Začeli se je s fazami, se pravi, srednješolskih oziroma študentskih let, ko so se v bistvu prijatelji so dejansko dobili punco in so izginjali iz obličja... ali pa njihov čas se je zelo omejil. Še bolj pa, zdaj, ko gledam nazaj, bilo pa v bistvu to se je začel nekako pol s poroka, ne, se pravi. Ko smo se začeli poročati, imam tudi če nekaj prijateljev še ni poročenih in so v bistvu kar tako po družinah izginjali in pač tako je ostal, ne, pa dva sta taka sta ostala, sta se počutila, mi nimamo več kaj tle iskati, ne, in so začeli iskati si družbo drugija. Ne. Je pa ta faza ljubimec v bistvu, Benjamin, ti si dobro povedal, ja, ta zaljubljenost se pojavi, da začneš potem iskati pri ženski to ljubezen, ki je pa v knjigi opisana zelo na drugačen način, da v bistvu moraš začutiti ljubezen Boga, ne? Da te ljubi, šele potem lahko ti ženski to daješ. Ne? Ja, Jezus je bil v fazi ljubimca, ne? Če gremo skozi Jezusa, recimo na križu, ne? Ki je najbolj čustva izzival od ljudi, najbolj je se daroval, ne? Se pravi, gre za dajanje ljubezni, ne za sprejemanje. Ne? Čeprav tudi sprejemanje, seveda, mora biti, da lahko daješ. Ne? Sam imam pa... Eno zelo močno izkušnjo v zvezi s tem in sicer leta 2000, bil sem star 24 let, ko sem v bistvu šel na svojo prvo tišino v Teze, eno tedensko tišino in šel sem iz dveh vzgibov, ne, iz pustolovskega pa iz bojevniškega. Ne. Neki novega probat, ne, to je pustolovc in a bom zdržal, to je pa bojevnik. Ne. In ta tišina mi je tako, ker to je res taka močna izkušnja, kdor je že bil, ne, tako dva dni nisem nič, pač ok, si še v mislih in to, tretji dan, totalna praznina, ker se ti vsi te medsebojni odnosi, ti zginejo, ne, in pol je na to mesto iz teh praznine horizontalnih odnosov vstop pač Božja beseda, ta vertikalen odnos. Jaz se še zdaj spomnim, jaz sem dobrega pastirja bral, tam s pogledom na ene travnikovac, jaz sem dobri pastir, bom poskrbel za vas, jaz nisem sam najemnik, jaz vas bom imel skos rad in tako naprej. Wow, tako izlite ljubezni, ne? In pa sem jaz tisti Janezov evangelij od tam naprej prebral v istem dnevu do konca in od začetka do tja, a ne? Celega sam s faznim zamikom, ne? In čist bil pol očaran, tudi ko sem prišel nazaj, ne? Ampak porebla pa v tem, da sem jaz svojo sedanjo ženo spoznal mesec pa pol pred tem in sva bila takrat un. Na mailu sva si kaj dopisvala in ona tako, ko sem jaz šel v Teze, reče, o, daj mi tezejski križec prines, ne. In jaz ti tezejski križec pošlem, ne, po pošti v kuverti. Moram reči, da ne, iskreno do sebe, da ne zelo preračunljivo. Mi je bila pač simpatična punca, ne, ampak ne tako un, to moram, ne vem, osvojiti, ne. Tri tedne zatem, ko sem jaz čutil to ljubezen, sva mi dva bila par, ne. Ko sem v bistvu lahko to dal. To je ta potrditev tega, ne, da... Moraš se čutiti najprej ljubljenega in to je ponavadi od Boga, da ti lahko si ljubimec, se pravi, daješ ljubezen naprej. Ne? In tudi Eldrič v knjigi tako dobro reče, ne, da so
moški, ki niso šli nikoli iz pustolovca pa bojevnika ven v to fazo ljubimca, ne, in predvsem iščejo to ljubezen pri ženskah. Ne. Ja, jaz sem tukaj kar precej ran na svoji poti doživel, pa tudi zadal, no. Verjetno prav zaradi tega, ker sem vstopal v odnose s puncami na način, ja, pustolovskih izkušenj ali pa bojevniških nekih zavojevanj, recimo. In ker nisem bil še sposoben dejansko te ljubezni na primeren način dati naprej, darovati. Tukaj se zagotovo najdem tudi v tem, da je marsikatera rana bila zaradi prehitevanja ali pa po moje tako, zaradi iskanja neke ljubezni do sebe, brez v bistvu tistega pogleda darovanskega do drugega. Binjo mi dobro spovedal. Tole zaradi tega, ker imam isto izkušnjo, no podobno. Da sem pa v bistvu zdaj mi je padla sem na pamet. Vstopil sem v odnose kot bojevnik, da bom osvojil nekaj, ne, nekaj dobil, v bistvu ne pa dal. Ne. In potem, ko je pač po določenem času zaljubljenost minila, ni bilo več. Ne. Nisem vedel več, kaj ne delamo v odnosu. Ne. In sem pač odnos prekinil. Trofeja je bila, ne? Ja. Bojevniška. Tist, kar sem pričakoval, da bom jaz nekaj dobil, ne, ne me zdal, pa ga ni bilo, ne, tega feedbacka in se vrat, kot si umino, ne, se bila, je odprla samo še rano, ki je bilo treba potem zdraviti, ne. In kako je potem ta ljubimec, ta faza ljubimca spremenila? Kaj je bilo drugač kot prej v bojevniku? Jaz mislim, da sem počasi dozoreval, no? Da sem odkrival prek raznih tudi nezdravih odnosov ali pa problematike, pač s pornografijo, pa z iskanjem nekega pripadniškega mesta v različnih družbah, v bistvu v svoje mesto in položaj, ko sem se res čutil ljubljen, da me polni ta ljubezen, da sem vreden. Ne v smislu sem tistega varnega, kot je ljubljeni sin na začetku, ampak v smislu tako, zdaj je Bog, ki me sprejema in ki mi daje to ljubezen, da jo lahko dajem naprej, da sem jaz tudi njegovo orodje tudi na tem področju. No. Tukaj je bila zame ful odkritje teologijo telesa, to sporočilo, ja, darovanskosti, podarjanja za drugega, pa čas premišljevanja, ki sem ga spet imel v misjonih, v teh misjonskih taborih. Se mi zdi, ta mal asketska odmaknitev od vsakdanjega življenja je bilo verjetno dost navezano na kakšno izkušnjo v tišini, ali pa to, ker je nek ritem, ki te vrže iz tisočih skrbi vsakdanja tukaj v okolju in omogoča pol kopanje noter po tistih hrepenenih, ki so najgloblja in iskanje odgovorov tam. Ti misijonski tabori, ne, to je tako brand ljubimca, ne, kao ti se boš daroval tam obogim črnčkom, ne, ampak v resnici so pa to za mlade, ki še niso tok na tej fazi in dejansko je to vzgoje za ljubimca, za bojevnike in postolovce, ne, po svoje. Ja, po moje točno to, ja. Odločitev gre iz faz pred tem. Tako, ne? Ka za mojo tišino, ne? Ja, točno tako. Bojevnik, ja. In postolavec se odločita, dobita pa ljubimca, ne? Ja, izgrajujete pa najbolj na vidiku ljubimca, ja. Vsaj sam sem tako doživljal, ja. Se podobna stvar so tudi oratorje oziroma neko prostovoljstvo, ker namene svoj čas, ne? V bistvu ti dobiš neke nove izkušnje, postolavec te pripelje do tega, bojuješ neke bitke, v bistvu pa sebe daješ na razpolago, podarjaš ali otrokom, komerkola, ne? In dobivaš nazaj potem. Mislite, da je ta mladinska pastorala, ki je bila v naših časih, čeprav smo mi mečkano različnih desetletjih to živeli, jaz največ v 90-ih vidva najbrž tam po 2000, fuljo je na vzgojo vezane. Ne? Se pravi, da si ti lahko v cerkvi aktiven, sam se vzgajaš mulce. Težko si pa zelo aktiven kot mulc, če si dober programer, ali pa če si dober športnik, ali pa če si, ne, dober dizajner, ne vem kaj. Ne? Sej so tudi take vloge, ampak 95% je povpraševanja na trgu dela mladinske pastorale je z vzgojo, ne, in ful se zgublja enih talentov, ne, ker vse sam se bodi vzgojitelj in pol pej to družino in pač imej svoje otroke in delaj tako naprej. Ne. Ja, sem po moje je razlog v tem, da v teh letih, ko recimo da se lovi vzgojitelje mlade ali to, je to nekaj, kar jih najbolj pritegne tudi, ne, da delajo sovrstniki. Programer, ne predstavljam si, čeprav bi verjetno bilo ful dobro, da bi naredil programiranje in da bi en res hud projekt imel, kjer bi lahko petim mladim dal zadela, da bi se čutili in da bi bili skupnost. Ne? Mislim, da to obstaja, ampak da v Sloveniji smo pač, ja, s tem, ko smo skaute pa oratorije in misijonske tabore in kar še tega je, ne, dal kot edino obliko,
Sej oratori ponuja tudi ajde za nekoga, da spletno stran naredi. Jaz sem prvo svojo prostovoljsko stvar naredil, ker sem bil edini, ki je znal Corel Draw z računalnikom v letu tam nekje 93, sem v bistvu cajtank oblikoval. Če ne bi jaz tega talenta vnovčil, ne bi nikoli šel pol na vzgojo. Pa na to. Ja, mogoče mora biti kakšna ta vstopna točka malo drugačna, ne, se pravi, kot ali tečaj programiranja in potem iz tega nekdo se najde, ja. Lahko shaja naprej, ali pa tečaj kuharstva, ne? Pa gre potem lahko naprej. Ja. Zanimivo, da zdaj trije, ne sveti trije kralji debatiramo o tem, kako vzgojiti ljubimca. Ja. Tale kralj je pa nekaj, kar vsi trije živimo. Zdaj, kaj so največje težave te dobe? To pa lahko smo zelo iskreni. Ja, da kot kralj v bistvu prevzemaš vso odgovornost, vse napake in tudi kiksa, ne? Ali v družini, v poslu, kjerkoli pa smo. Ne? Tudi od drugih, ne? Tudi od drugih. Ker kralj v bistvu, mene je nagovorili vse v tej knjigi, je zelo nehvaležna vloga. Ne? Se pravi, če pogledam, ali pa nek voditelj, predsednik države, kot oče, ne vidim, sprejmaš slabo voljo v družini. Se pravi, si tudi lahko za vse kriva, ne? Ker pač ne uspeš urediti stvari. Bom dal tle še eno tako zanimivo izkušnjo, no službena je sicer bolj. Imeli smo en projekt in smo delali, malo, ker smo pač malo zamujali. Jaz sem kot programersko pristopil, vodila je ženska in potem pač vodja pogleda, da bomo pogledali, nekaj smo naredili in reče, tole ni narejeno. Vem, da ni bila čist moja napaka, ker nisem dobil te, ta navodila, ne? Ampak sem videl, tist trenutek sem jaz videl, le, bom jaz le prevzel odgovornost. Jaz sem potem pač rekel, le, tole nismo uspeli narediti, ker nekaj je prišlo do napake v komunikaciji, ampak le bomo odpravili. Se pravi, prevzel sem odgovornost in potem po tem dogodku smo to, sem to uredil, smo uredili, se mi je ta zahvalila in smo bili vsi zadovoljeni. Se pravi, lahko bi pa se delo, ne, to ni moja odgovornost in bi se zadeva zaciklala. Ne. Tako da tle je šlo zelo v pozitivni smeri, se zadeva končala in tudi v družinah ponovati ali pa na drugih področjih se stvari tako odvijala. Se pravi, moraš prevzeti, čeprav ni čist tvoje maslo, ampak moraš pač prevzeti to odgovornost. Zglih obratno, imam veliko primerov pri sebi, ko jo ne prevzamem, ne? Ko pač pustim, da stvari grejo. Go with the flow, ne? V teh mojih kraljestvih, ki so, ne, družina, socialna akademija in še kakšno, ne, ne pogledam celostno, ampak se usidam nekam od spodi v bojevnika in tam bijem neke bitke, ne, ne upravljam pa celote, ne. Mene pa... Verjetno mi ostaješ od bojevništva, to, kar si prej rekel, Robert, sem se čutil nagovorjenega kot ena mojih šibkosti tudi, da, da je preveč teh bitk. Preveč kraljestev ali preveč bitk? Ni nujno, da so v različnih kraljestvih, ampak jih odpiram pa neodgovorno. Včasih mi uspe in takrat sem miren, ko recimo za določeno bitko, za odgovornost, za neko stvar, ki, ki jo prevzamem kakorkoli, si neka ekipo, tim sestavimo, da premislimo, da lepo steče. Doskrat pa obratno, negativno. V tem smislu me mal tukaj posrka, mal tja in pol skačem z ene na drugo in čutim, da ni to najboljši način ali pa sploh dober način za v bistvu vodenje, za kraljevanje, za biti odgovoren. No? Prehitro prevzemanje odgovornosti ali na račun nekega strahu ali osebnega videnja, včasih tudi morda nadutosti ali pa želje. To je pri meni ena taka. E, tle jaz vidim dve možni bolezni, ne? Če se zdaj postavim v vlogo nekoga, ki to v dodzuni gleda. Ena je ta, da kot kralj nimam fokusa, drugo je pa ta, da se mi ne da biti kralj in raje zdrknem v vlogo bojevnika in pač bijem te bitke in ne skrbim za, za celoto. Ne? Se mi zdi, da jaz obema podlegam, ne? Ja, jaz tisti prvi verjetno še bolj kot drugi. Se strinjam s tabo. Jaz pa drugi, po mojem, ali bolj, ne? Jaz pa vidim, Matej, da je v bistvu najtežja vloga kralja je v družini, ne? Ker tam največ ranjenosti pride na plana, ne? In jih je osebno med kakšne stvari res tudi težko sprejeti, biti tako odgovoren in je lažje tako pobegati, zapustiti kraljestvo pa iti malo v boj oziroma postolovca, tek je taka idealna rešitev malo za pobegati, ne? Najtežje pa ustrajati, ne? V teh bitkah, ker ti največ dajo, se pravi, ne, pardon, bitka, se pravi, v tem kraljestvu, v družini ti največ ti da, ne. Meni je ena taka simbolična stvar, mi je prostor, ne, pri kralju. Sej tudi država je definirana s teritorijem praviloma, ne, ne s prebivalci, ne, ampak s teritorijem, ne. In pol tisti prebivalci, ki živijo na teritoriju, so državljani, ne.
Meni je bilo pred par leti, v bistvu pred minus 5 do minus 3 leta, je bilo eno tako obdobje, ko sta se mi obe dve kraljestvi prostorsko postavili. Ne? Se pravi, iz stanovanja smo šli v hišo, ne, doma. Stanovanje pa hiša je drugačno, bolj zahtevno seveda v hiši. In drugo, tudi na socialni akademiji, ko smo svoje prostore najdali in šli vanje in jih tudi začeli urejati, never ending story, ampak kakorkoli. Ta prostor se mi zdi, da ima tako pri kralju ful pomembno vlogo v resnici, bolj kot si mislimo, no? Teritorij. Ja, zagotovo. Meni tukaj nagovarja na tej stopni še na stvar, v bistvu ta Jezusov spodbuda, ko se tam učenci kregajo med sabo, kdo je največji, ne? Kdo je kralj med njimi, car. To v bistvu kako preusmeri fokus, res to služenje, ki je vezano na odgovornost, se mi zdi, ne? Tisti, ki želi biti prvi naj bo služabnik. In tako res, koliko nehvaležna vloga v bistvu, ker sedi tisti najmočnejši ščit, ne, za tiste ostale, za svoje kraljestvo. Po eni strani, po drugi strani pa je to tisto, se mi zdi, tako kot sam čutim, ali če gre na poslovnem področju, ali v družini, za odnose, kjer sem kralj, da dajem to varnost. Ne. Pa ne v smislu v bojevniški drži, ampak tudi v odgovornosti, da to gre v ta pravo smer, da je naravnano tja, kamor je najboljš za moje kraljestvo, da pride. Tudi to, ne, da kralj ima svoje bojevnike, pa ljubimce, pa postolovce, ni on to. Ne. Kako svoje otroke potrjevati v njihovi bojevniški pa postolovski vlogi, kolikor jo je že, sta jih mlajši, ko so manj jo je, ampak polsko sveč, ne. Pa seveda tudi ljubljene sinove in hčere. In ne sam zdrkant v te vloge. Ne. Pa zdaj kot kralji, kjer se čutimo šibke, iščemo te modrece, kaj pa šesta stopna. Benjamin, tle si imel eno zgodbo. Ja, v bistvu me dost nagovarjalo tekom iskanja, kdo so osebe, kdo so ljudje, ki jih vidim kot neke mentore, ki so mi bili za zgled. In potem se čutim prav študentskih letih, ko se spomnim nazaj, sem bil včasih zelo razočaran, ko sem v bistvu pri določeni osebi, ki sem prej tako malo idealiziral, odkril eno stvar, ki me pa tako malo odbila ali pa mi ni bila kult. In dejansko mi je tukaj bil potreben, sem potreboval en tak miselni preskok, da sem v bistvu lahko začel doživljati modrece po posameznih področjih ali pa po posameznih talentih ali pa po posameznih časovnih obdobjih v mojem življenju. Da ne iščem zdaj nekoga, ki mi je alfa in omega zgled vsem in mi bo znal odgovoriti na moja osebna, intimna vprašanja, na moja strokovna vprašanja. Morda prav zaradi tega, ker sem premalo imel tega osebnega stika z Bogom, kot s tistim dejansko arhetipom nekoga, ki odgovarja v vsakem trenutku na te pravi način in prevelika pričakovanja od ljudi, ki smo vsak na svojem področju ranjeni ali pa nepopolni, mi je to bil pol kar velik izivno. In zdaj se mi zdi, mi je dost lažje, tako ko res imam ljudi, ki jih ful cenim, spoštujem, z veseljem vprašam za nasvet, tudi ful miren sem, če mi pokažejo drugo pot, kot si jo prej imel recimo v svoji glavi, ampak da mi dopolnjujejo te vloge tistih, ki mi kažejo modrost v bistvu, ki me učijo odkrivanja poti za naprej. Modrec je taka dobra faza, ker v bistvu modrec ne bo razlagal, kaj si, kje si ga kiksnu, pa to, ampak ga ti vpraša za nasvet. Ne? In potem ti on odgovori na tvoje vprašanje, a si to narobe naredil, ali bi to lahko zboljšil. Se pravi, modrec je na razpolago, ne bo pa sam delil znanja. In jaz ponavadi v življenju sem tudi tako. Sem črpal od ljudi, kateri so že neko pot prehodila. Ne? In sem jih imel za zgled in sem pač tiste stvari, katere sem takrat rabil, vzeva. Ne? Imam eno še izkušnjo tudi srednje šole, jaz sem imel težavo vedno z angliščino in smo imeli profesorca z angliščino, ki je res pritiskala. Ona je mene skozi tu narobe in sem se boril za tiste enke, dvojke, no na koncu sem maturo naredil pol s tri, ker sem bil ful ponosen in ona name, ampak le vodenje je bilo napačno, ne? Vsaj nek feedback sem pogrešal. Ne? In kaj se je pol zgodil? Jaz sem šel na faks in jaz sem šel s tem strahom, kaj zdaj narediti, ne? Znam angliško govoriti, ne znam. In sem šel pač na izmenjavo v tujino, ne? In takrat mi je pol zalaufalo. Ne? Zdaj moram pač začeti govoriti. Ne? Tako da, ko gledam na vidik modreca, je lahko včasih ima ta oseba zelo dobre stvari zapovedati, kaj je v redu, kaj bi mogel zboljšati, ampak na napačen način to posreduje. Ne? Da ti lahko tudi škoduje. Ne? Jaz pa zdaj razmišljam, moja največja na nek način zamera ali pa rana na službenem področju je, ker pač nisem sam doštudiral z tega področja, mladih pa to, kar aktivnega državljanstva, pa to, kar socialna akademija dela,
da nisem imel nikoli nobenega nekega mentorja na tem področju. Ne. Se pravi, socialna akademija je ratala takole, tle je tole, mi se bomo zdaj malo ven umaknili iz tega, da imate in red, kaj če boš. Ne. Dobro, se je tudi noben ni težil, da mora iz tega nekaj ratati, ne. Ampak nasploh tako v civilni družbi, sploh malo bolj temu delu civilne družbe, ki malo bolj blizu krščanskim vrednotam, nisem najdel nobenega mentorja. Ne. In spet, zdaj le razmišljam, ne, a sam nisem najdel nobenega kralja, ker jaz bi rabil v bistvu enega človeka, ki bi me v furavu skozi več let, ne sem za ponasvete prideta. Ne. A ni bilo kraljev še takrat, ne sploh, ali sem res rabil modreca. Če na družinskem področju, vendarle iz cerkve, Franci Bačar je bil odličen podcast na to temo, kako je govoril, da ga je katoliška cerkva naučila biti oče. Tu imam podobno izkušnjo. No? Če sem tukaj najdel dovolj modrecov, ne, celo se osebno v zakonski skupini družim z največjim, ne, v Sloveniji, Vitalom Vidrom, ne, ki je res strži čez 90 in tako res modrec, ne, pa na tem poslovnem področju praktično ni bilo ničesar. Ne. Tako da pol neke pač knjige, pa nekaj kompenziramo, ampak tako, ki premislim, če bi bil v nekem zdravem okolju, koliko bi bilo manj težav, pa kaj bi lahko že bilo, ne. Koliko so dal več bi lahko že bilo, ne. Tako da iz tega se je pa rodilo zdaj ravno to, a ne, da sam poskušam saj, ne še z vidika modreca, ki še nisem, ampak saj kakšne nasvete iz prehojne poti dajati naprej, tudi prek socialne akademije. Ne. Tukaj je tako močno prepletanje, se mi zdi, no, tudi če pogledam svojo pot, da v bistvu ob nastopu funkcije kralja je delček te funkcije v bistvu že predajanje naprej, kar si se sam naučil, prenašanje na naslednike. Ne? Ko vstopam v vloge kralja na takem drugačnem področju, no, če jo želim to vlogo res dobro živeti, modrec, ja, moram vstopati v počasi v vlogo modreca. Vse to predajanje naprej je full fora kralja. Kaj zares sproži modreca? Modreca po Eldridgeu sproži pešanje fizične moči. Ne? Tudi izguba teritorija v bistvu, ne? Gospodar postane modrecko kmetijo, preda sinu. Izguba teritorija in druge fizične moči tudi te prelomi. Ne? Kralj že itak more dajati naprej, ne? Sej že ljubimec. Ne? Tam dajanje naprej se najbolj z ljubimcem začne. Začne. In pol kralj pa modrec, sam se pa skos nadgradi. Ne? Ja, pri modrecu je to fokus, je to ključ v bistvu ta kako svetovanje. Kako preživeti izgubo moči, a ne? Tukaj nimamo, sem zdi, kot družba dejansko nimamo tudi primernega sistema za vključevanje modrecev kot tistih oseb, ki doprinašajo nekaj dobrega v družbo. Kulture modrecev nimamo, ne? Ja. Ja. Kulture modrecev, ne? To, da bi si želel pripadati modrecem pol, ki si star enkrat 60 plus, ne? Ja, se tudi odrasli, mislim, starejše osebe, doskrat verjetno, če se jih posluša, se zdijo v napoto večini, ne? Namest, da bi se zdeli tako koristni s tem svojimi izkušnjami, ki jih delijo naprej. Tako, ker neko pot so že prehodili in znanje imajo. Ne? Opažam, da ko pridejo neka leta, res se zavedajo, da pač mora zdaj to dajati. Ne? Se pravi, želijo dajati mlajši moški in pa to. Ampak mlajši moški, ali pa tudi sam, kdaj se zalotem, kaj mi bodo starejši pamet svedila. Ne? Pa v bistvu imajo zelo dober namen. Samo mogoče res ni na pravi način podana informacija tisti trenutek, kar pa jaz nisem pripravljen jo sprejeti. Tudi na nas je, da gremo po informacijo, ne? Ja, meni se zdi to ključno, tudi pri sebi. Da v bistvu mi ne iščemo modrecev in na svetu, ja. Ali, ne vem, zaradi neke časovne stiske, ali zaradi nekih napuhov, nadutosti, ali individualizma, karkoli, ampak tukaj se mi zdi je na problematika današnjega sveta. Ja. Ok, to je bilo šest faz, za konec pa še rubrika Lepo se je kdaj vrniti nazaj. Sam sem to knjigo prebral v letošnjem Tezeju, ko sem imel to čast in priložnost, da sem šel ponovno sam v tišino z enim svojim zelo dobrim prijateljem. Sva šla na Interrailu 24 ur do Tezeja, 6 prestopov, ko si kot v starih časih zagrneš zaveso na kupeju, sezuješ čevle, da bo čim bolj smrdel, daš noge čez, da ne boš po noč dobu neprijavljenih gostov, si kupaš čips in Coca-Cola in se greš pustolovca zato, ker se je dobro kdaj malo vrnet nazaj, ne. Zdaj, sam Interrail je bil sprožitelj tega, ne. Kam pa vidva rada nazaj skočita? Ja, bi se skočiti nazaj, vidno je dobro, kakšne
Recimo že sami eksodus pa askeze so dobra stvar, ne? Recimo ja, kopanje. Malo bojevništva, ne? Ja, ja, že kopanje v mrzli vodi, ne? A to se bomo zdaj pohvalili. Ko smo izvedeli, recimo te bila taka neka postolovščina. Drugače pa jaz, tako se sem že prej enkrat omenil, da bi enkrat bi San Diego prehodil, ne? Tiago? San Diego, ja, ja, pardon. To je neka postolovščina, ki niti ne vem, če bi sploh izpelil. Sem žena zaenkrat, če ne, ni odobrila, da bi šla zraven, ne? Tako je sebe vidimo, ne se pravi, neki taki izzivi, ki bi bili dobri, ampak trenutno še niso izvedljivi. Meni prije na misel tudi kakšno to, kar si izpostavil, kakšno kopanje februarja v jezeru ali pa kakšne odmiki, recimo, ko grem kdaj na Krim ali pa kakšen gost laufat ali pa sam. Kaj ti, a iskat ljubimca? Tako, verjetno grem iskat stik sam sabo, ampak grem po moje iz te postolovske No, verjetno grem notranje zdaj res bolj zaradi faze ljubimca kot postolovca. Ampak postolovci je tist, kar me spominja za nazaj. Pa ena želja je še, da to misijonske tabore, ki sem jih izpostavil, da bi družinsko jih doživeli. Da bi enkrat peljal družino, v bistvu na eno tako postolovščino malo večjo. To mi ostaja. V bistvu vsi ti trenutki, ko se trudim neko zdravo iniciacijo dajati sinovom, v bistvu povlečejo v obdobje, ko sem sam doživljal to. In so mi tudi taka neka napolnitev. Zdaj, ko si Benjam še to omenil, ja. Jaz sem se spomnil. Postolovščino, v bistvu, mi jaz tako probam organizirati družinsko, naredimo poletnik kolesarski izlet in gremo res vsi, ja, ne. Vlak, kolesa gor, se odpeljamo. Zdaj, nazadnje smo bili v Mojstrano, smo šli pa potem nazaj, ali pa recimo gremo v hribe, spet družinsko, ne. Se pravi, je neka postolovščina, ki v bistvu poteši mojo potrebo po postolovcu, lahko dajem otrokom, in ko družina smo potem vsi skupaj, ne? Tako da ti misijone družinske si zelo dobro povedal. Sama, če moraš biti kralj zraven, je to ta prav postolovec? Meni ni čist, ne vem, jaz rabim kraljevsko vlogo začasno dati na klin, da sem lahko ta prav postolovec. Ne pa rata, veš, Matej, tlele. Rata? Rata, ker meni je bil največji izziv, ko smo šli prvič v hribe in sem imel nek plana, ne? Kaj bomo? In potem se videl, da ne bomo več, da pač prepočas hodimo, da preveč otroci opazujejo, ne? Potem sem si rekel, lej, mogoče moram pa izročiti in biti z družino in to, kar bom dubil, iz tega črpati, ne? In sem bil zadovoljen. Zdaj se vedno tako prilagodim najšibkejšemu členu in gremo naprej. Ne, sej je, mi smo šli recimo, Klara je bila eno leto stara, četrti otrok Janeza še ni bilo, smo šli road trip po Bosni 14 dni z avtom na različne lokacije. V bistvu je bilo isto, kot včasih road tripi, samo deljeno s tri lokaciji sem nekako predvidel. Se pravi, da pravilo sem je, da vsaj dvakrat prespimo na eni lokaciji. Ne? Maš prav, ja. Imam tudi jaz v arhivu kakšno združeno. Ja, meni se to zdi, da tako so trenutki, ko lahko odklopim. Ja, tista širša slika pomalo staja v koordinacije. No, 47% moških, ki ste poslušalci mojega podcasta, upam, da ste dobili idejo, v kateri fazi ste in kako naprej. Upam, da ste dobili idejo, kako prebrati to knjigo in kaj v njej lahko dobite. Meni je bila fantastična. 53% žensk pa upam, da ne boste preveč grobe do svojih ljubimcev in kraljev, naj se sami odločijo, kam bojo šli naprej, čeprav logično vi svoje tudi rabite. In upam, da boste tudi to dobile, sam po pameti. Hvala, Robert, hvala, Benjamin, za to oddajo in tudi za širše bratstvo, ki bo zdaj malo že eno leto trajalo. Ja, res je. Hvala, Matej, tudi. Hvala, Matej. Tako, upam, da vam je bila epizoda všeč. Če se še niste, se naročite na podcast Goreči grm v vaši aplikaciji za poslušanje podcastov. Priporočam kar aplikacijo Google Podcasti. Pa ne pozabite na usposabljanje osebno poslanstvo, ključ do aktivne vloge v družbi, več o njem najdete na spletni strani Socialne akademije in pa na letošnji socialni teden, več o njem na www.socialniteden.si.